Tukaj vidimo, da je en tak velik razkorak med tem, koliko se držijo potrebščine in pa stvari, ki jih mi kupujemo in koliko grejo plače gor. In dejansko tukaj se ustvarja vedno večji razkorak med tistim, kar si lahko privoščiš in pa med tistim, kar si pač ne moreš. Tjaša Kiseljev, hvala, ker si moja gostja v teleoddaji. Res sem vesel in mi je v čast, da si moja gostja, ker tako izjemno gimnastičarko gostiti je res v čast. Tako da hvala, ker si prišla. Andraž, hvala za povabilo. Tudi meni je v čast, da sem tvoja prva gostja, tako da se že veselim. Mi da se poznava že po mojem 10 let, a ne? Ja, tako. Po mojem bo zdaj že več. In dejansko, a to veš, da na začetku ti nisem bil čisto všeč? Nisva se mi da takoj poklapala. Ja, se spomnim, ampak se mi zdi, da tekom let se je to spremenil bolj, ne? Ja, enkrat vem, da si mi govorila, da v bistvu, ne vem koliko, eno par let po moje nazaj si mi povedala šele, da ker sva se spoznala, da ti nisem bil takoj okej, da si mislila, da sem tako kot vsi drugi in gor dol, ne? In dejansko takrat mi je bila ena gimnastičarka ful všeč in ti si jo ful branila. In pač sploh nisem mogel dejansko priti do nje in ali pa karkoli narediti. Tako da dejansko mi je bilo to ful zanimivo. Zdaj, ko si mi to razložila, razumem zakaj. Ampak ja, tako, ko si rekla pol, ko si videla, kakšen sem, se je pač od takrat naprej sva ful dobra prijatelja. Ja, res, jaz spomnim se tega dela, točno tega, kar si povedal. Sem bila zelo zaščitniška do te prijateljice in sem rabila kar nekaj časa, da sem ti zaupala oziroma, da sem se prepričala, da si drugačen oziroma, da si več kot to, kar sem videla na začetku. Tako da, s tem prijateljstvom sem v bistvu tudi videla potem, da si še več in da si veliko več dal to, kakor sem na začetku mislila. Me veseli, da se je zdaj tako išlo. Povabil sem te lik zato, ker se že ful dolgo poznava in sem vedel, da boš itak za akcijo. Drugič pa sem te zato povabil, ker dejansko si izpostavila nekaj časa nazaj eno vprašanje in sem rekel, da bi bilo fajn, da to še drugi slišal. Ne? In predvsem te je zanimalo, kaj se sploh zdaj dogaja na področju financ, kam se stvari promikajo, pa predvsem zelo digitalnega evra so se že kar veliko pogovarjala, kaj to sploh pomeni za nas. In dejansko, zato sem rekel, ok, dejva pa to posnet, ker bo ful velika vrednost še zaostala, ne. Tako da, prej pa greva na to temo, no. Bi pa jaz še zmer rekel par besed o tebi, da te ljudje bolj spoznajo, tisti, ki še ne spremljajo gimnastike. Dejansko tisti, ki spremljajo gimnastiko, te vsi poznajo, kdo si. Ampak kdaj, prosim, povej malo več o sebi. Ja, res je tako, kot si rekel, bila sem za akcijo, ker mi te stvari veliko pomenijo in ker vem, da si tudi v to smer se vedno bolj začel poglabljati in me je zanimati, začel potem tudi mene, kako gre s financami. Tako da na to temo prideva bolj malo kasneje. Zdaj si pa rekel, da se malo predstavim in sicer ja, tako kot si rekel, ljudje, ki že spremljajo gimnastiko, že vejo, kdo sem. Za tiste, ki pa ne, pa lahko povem, da že od mehnih nog, se pravi, že 4. leta treniram gimnastiko in ker sem se začela tega vsega skupaj zavedati, sem si želela v bistvu postati olimpika. Tako da moj glavni cilj cele kariere je bil to, da se uvrstim na olimpijske igre, da sem lahko potem, uradno lahko rečem, da sem olimpika, tako da k temu cilju stremim še vedno. Zato še vedno tudi ustrajam. Tako da to je nakratko o meni. Od 4. leta naprej treniraš, noro, da to nisem vedel. Kdo te pa sploh navdušil pa dejansko, da si začela, ali kako si sploh stopila v stik z gimnastiko? Pravzaprav sem bila ful živahen otrok in zaradi tega sta me starša potem želela vpisati v en šport, zato da lahko to energijo tudi malo drugače porabim, da ne skačem sam doma. In sta prišla na idejo, da bi bila gimnastika verjetno najboljša rešitev in pač, ne, ker naenkrat sem bila v dvorani in nisem šla več ven. Hudo. Ful dober. Daj prosim malo povej, kako sploh izgledajo tvoji treningi, kaj to pomeni, ker velikrat vidimo samo na televiziji tebe, kako nastopaš na tekmovanju, pa da si osvojila prvo mesto, drugo, tretjo in tako naprej, da si zmagala na določenih pokalih. In daj mi prosim povej,
koliko je sploh potrebno enega truda, ne? Ker jaz, tako kot sem rekel, ko sva se spoznala in ko sem jaz tudi 12 let treniral gimnastiko, sem videl, koliko dejansko rabiš to enih ponovitev in truda, da sploh usvojiš en element, da ga lahko sploh narediš prvič na tekmi. Daj, prosim, to malo bolj povej, koliko sploh treniraš in kaj je potrebno sploh, da usvojiš en določen element, ki ga zdaj izvajaš. Ja, res je, tako kot si že sam omenil, je veliko enega truda potrebnega, predvsem pa vztrajnosti pa predanosti. In kot se že sam izkusil tudi, ko si treniral pa se pripravljal za tekmovanja, je že to, da se en sam element naučiš, je potrebno veliko enih vaj, predvaj in pa ponovitev. Ne? In potem to še skupaj v eno celoto, da nastane neka vaja, ne? Da lahko potem pokažeš na tekmi. Seveda, ko začneš kot otrok v dvorani telovaditi, se najprej začne z neko igro, ne, neka rekreacija, ker ne moreš otroka takoj, ne, v neko večurno rutino pripraviti, sploh težko je za otroka biti, da si poslušan, ne vem, 3-4 ure skupaj, sploh pa fokusiran, ne, ker je v bistvu vse gre čez neko igro za začetek. In potem tekom let se dviguje ta trening, se daljša v bistvu trening in se v bistvu poveča ta rutina in z vsemi temi predvajami in vajami, ki se jih izvaja že od začetka, kmalu potem priješ lahko do nekega nivoja, kjer se lahko začnejo že s pravimi, a ne, bazičnimi elementi. Potem v bistvu, če pogledam sebe, lahko rečem, da sem že pri 12 letih imela pred šolo že uro pa pol treninga in potem še po šoli še 4 ure treninga, se pravi 5 ur pa pol v dnevu, sicer ne vsak dan. Vsak dan je bil samo popoldanski trening, se pravi 4 ure od ponedeljka do petka, pa v soboto do poldne 4 ure. Dodatni so bili potem te jutreni treningi pred šolo, to je bilo pa običajno 2-3 krat na teden. Tako da že v bistvu nekje na sredini osnovne šole, a ne, smo lahko izkusili, kako je, ki je treba biti pripravljen že zgodaj zjutraj za trening, pa potem iti v šolo, pa potem še popoldne opraviti še en trening, a ne, še tata daljši, orodni trening in potem pride domov zvečer in narešče vse naloge, se pripraviti za drug dan, a ne, pojesti in kakšne se kot otrok nimaš nekih tako obveznosti kot odrasel, ampak so pa ostale stvari, a ne, kar se tiče šolskih obveznosti. Tako da to je bil kar tako, je bil kar izzivno, moram reči, ampak ker gre to tako postopoma, je to potem malo lažje, a ne, vse sprejeti, usvojiti, pa potem tudi se prilagoditi takemu življenjskemu stilu. Jaz sem zelo pozno začel, tako da tega nisem izkusil in ful dobro, da si to povedala. Da jim povej, kako pa zdaj v bistvu potekajo tvoje treningi, ne? Se pravi, ti si zdaj tudi zaključila svojo izobraževalno pot, se pravi, zdaj si čist v gimnastiki že kar nekaj let in dejansko od tega živiš. Povej mi zdaj, kako v bistvu sploh izgledajo tvoji dnevi in koliko zdaj v bistvu treniraš. Zdaj ta moment, glede na to, da sem ravno grem proti temu, da zaključim svojo rehabilitacijo po operaciji, so moji treningi za enkrat še prilagojeni. No, ampak če se vrnem na to, kakšni so treningi, ko sem v takem stanju tekmovalnem, a ne, in je vse v redu, so treningi običajno narejeni tako popoldanski, so malo daljši in so sestavljeni, se pravi, iz ogrevanja, moči, preventive, potem pa še orodja. In, koliko časa potraja te treningi? Pravzaprav običajno popoldanski treningi so okoli 3 ure. So bil čas daljši, ampak zdaj se s časoma, z leti se ta trening mogoče malo skrajša, zaradi tega, ker se tudi zmožnost mogoče, telesna zmožnost mečken, kako bi rekla, z leti je malo drugače se pripravljeno vse to in je treba pogledati, da ti lahko trening, oziroma cel teden treningov lahko narediš tako, kot je treba. Zato treba pač taktično oziroma pametno trenirati, da v ponedeljek narediš 5 ur treninga, potem pa do četrtka čakaš, da se regeneriraš. A ne? Zato so potem te treningi krajši. Se pravi, od 2 ure pa pol do 3 urodni treningi večkrat toliko, so jaz iskreno niti ne zmorem več. A ne? Zato si kdaj treninge tudi razdelim, da imam nekaj dopoldne, nekaj popoldne, seveda ne vsak dan, ampak običajno je tako, da imam nekajkrat na teden tudi dopoldne, ostale treninge
pa pač običajno popovdne, pa sobotni dopoldanski trening je še, nedeljo imam pa čist frej, ker se mi zdi, da tudi telo rab za sebe en dan, da se spočije v celoti. Običajno oziroma poleg tega pa delam še kot trener nekajkrat na teden, po svojem treningu grem še v bistvu treniram še v bistvu rekreacijo s tamalimi oziroma z mlajšimi generacijami. Ful dobro. Noro je. Vse jaz, kaj te opazujem, vidim, pač, ali si v telovadnici, ali pa dejansko pač doma si kuhaš, ali si po trgovini, kaj ne kupuješ. Ne? Da pač nikoli nimaš toliko časa za počitek, da bi zdaj rekel, pa samo ležiš in tako naprej. Daj mi povej to, kaj si prej omenila poškodbo. Zapravo, zdaj si imela poškodbo kolena, če lahko to malo bolj upišeš, pa kako se v bistvu zdaj vračaš nazaj. Pa potem še povej v bistvu, zakaj se sploh zdaj pripravljaš? Ja, torej, glede poškodbe je tako, ne, za vsakega športnika je to res najtežja naloga, ki jo mora dati čez in je pomembno med poškodbo, da se zavedaš, zakaj še vedno treniraš, če imaš glavni cilj, da ustrajaš kljub temu, ker poškodbe so in poškodbe bodo, so tudi pa so nepredvidljive, lahko so tudi nekatere take, ki se malo dalj vlečejo, pa potem čakamo do konca. Ne. Ampak zdaj je bilo tako, da sem prejšnjo leto imela šivanje meniskusa, to je bila taka operacija, ki je trajala kar nekaj časa potem rehabilitacija in je prišlo v polo mestu, da je enih manjših zapletov, zaradi katerih zdaj le še kar nekaj časa traja, da se vrnem nazaj na to, kar bi mogel že biti. Mi je pa v bistvu glavni cilj, da se z naslednjim letom, s prvimi svetovnimi pokali, uvrstim na olimpijske igre in to je ta trenutek moj glavni cilj, da se v bistvu noga do konca rehabilitira in da sem potem lahko pripravljena za novo sezono, kjer se bom borila za olimpijske igre. Olimpijske igre je hudo. To po moje že, odkar se poznava, omenjaš, da si želiš uvrstiti na olimpijske igre in tako. Ti je pač to tist največji cilj. Kaj so bili pa do zdaj tisti tvoji največji uspehi, ki lahko rečeš, če jih par izpostavaš, tisti, ki ti res največ pomeni? Med največji uspehi bi lahko uvrstila peto mesto na evropskem prvenstvu. Sem se glih vračala iz poškodbe in to je tudi pomenil, ker je bila prva tekma po poškodbi, sem mogla biti pripravljena na to, če se slučajno zgodi, da, da moja tekma oziroma kar pokažem, da ne bo čist tako, kakor more biti običajno, ampak se je nekako izšlo tako, kot se je mogel in sem na koncu se uvrstila med prvih 8, se pravi v finale evropskega prvenstva, kar je bilo to prvič v 12 letih moje članske kariere. Kar v bistvu mi je sam pomenil to, da sem bila dovolj ustrajna in predana temu, da mi je to končno uspel. In na koncu sem še izboljšala rezultat iz kvalifikacij in sem bila na koncu peta. To je eden tistih največjih prelomnic, se mi zdi pri meni, ker sem res vedela, da se je splačalo vse skupaj. Ustrajati in iti v to do konca. To je eden od teh rezultatov. Za drugega bi pa omenila drugo mesto na sredozemskih igrah. Sredozemske igre so na 4 leta in tudi to je bil eden izmed najlepših rezultatov, ker je bilo prav res nekaj posebenega. Sem imela eno manjšo nesrečo v kvalifikacijah, namreč podrsnil mi je na orodju in sem padla v bistvu direkt na hrbet, za kar dobiš običajno lahko tudi 0 na preskoku. To pomeni, da karkoli potem skočeš, je skorda nerelevantno, ker se povprečje obeh skokov ocenjuje in če imaš ti za prvi skok 0, potem je praktično zaključil. Jaz za ta skok potem nisem 0 dobila in sem se v bistvu vrstila v finale, na koncu sem dobila pa srebrno medaljo in to mi je res tako ostalo v spominu, da vse dobro boriti včasih do konca, tudi če že misliš, da si zaključil že na začetku tekmovanja, ampak je treba do konca iti in počakati, da vidiš, kako se razplete. Zdaj, za tretji rezultat pa skupen seštevek svetovnega pokala, kjer sem zmagala nekajkrat in to je res tudi pokazatelj tega moje konsistence in ustrajnosti. Noro. Ej, zdaj se spominjam, tako, ko si zdaj govorila, pa ko sem bil s tabo, pa ko sva se dopisvala, tako res se spomnim. Ti imaš prav steno, ne, kjer imaš te tvoje medalje in vem, da imaš prav
par teh najljubših in vsakeč, ko prijem do tebe, pač imaš ti tam te medalje tako je obešene, da se jih vidi in hudo, ful dobro je bilo to še enkrat doživeti, tako da hvala, da si delila z nami. Zdaj upam, da tisti, ki te še niso začeli spremljati, da te zdaj začnejo spremljati, da pač res vidijo, koliko je garaški šport, gimnastika in da pač tiste rezultate, ki dosežeš, prej delaš vsaj 10 ali pa 12 let, da lahko sploh kaj dosežeš. Ne? Tako da upam, da se dobila danes kakšnega novega fena. Kje te pa lahko dodajo, recimo, če te hočejo spremljati, kako je najlažje, da te spremljajo? Se mi zdi, da najlažje spremljate to verjetno preko socialnih omrežij, kjer smo najbolj dostopni običajno. Tam velikrat objavim kakšne rezultate oziroma skoke, to, kar se v bistvu sproti dogaja ne, po tekmah, zato da tudi ljudje vidijo, kaj se dogaja v gimnastiki, ki sicer ni toliko medijsko izpostavljena, zato smo mi tukaj, da se potrudimo pa malo več pokažemo oziroma objavimo zato, da se ne pozabi na nas in na samo slovensko gimnastiko, ki je v bistvu res kar nekaj naredila v zadnjih nekih letih oziroma 10 letih, če omenim še zraven še moško športno gimnastiko. Tako da tukaj se da recimo kakšen Instagram, Facebook, se velikrat da dobiti dobre v bistvu objave oziroma posnetke in rezultate tekem in pa tudi na YouTubeu, če se vpiše ime katerega koli gimnastičarja, se že vidi kar nekih posnetkov različnih tekem in po orodjih seveda tudi. Ja, se vem, ti si zelo aktivna na Instagramu, tako da če te dodajo kako Tjaša Kiselev imaš, ne? Tako. Če te dodajo na Instagram, pa lahko tam spremljajo v bistvu tvoje rezultate. Pa tudi, kadar ste na tekmah in res dosežete lep rezultat, ste tudi po poročilih, tako da tudi tam lahko spremljajo. Tjaša, potem bomo pa v bistvu vsi navijali zate in držali pesti, da se dejansko vrstiš v olimpijske igre. Tako da zdaj pa bi šla na temo, zaradi katere sva tudi danes tukaj in dejansko, kaj se dogaja sploh na finančnih trgih, kako vplivajo te stvari na naše življenje. In najprej mora razumeti 4 stvari. Najprej mora razumeti, kaj se je zgodilo leta 1971. Potem mora razumeti, da je bila, ko smo imeli tukaj, se pravi 2020 korono oziroma COVID-19, kaj se je takrat zgodilo v tistem času in kako se je svet spremenil. In potem mora v bistvu razumeti, da se pripravlja digitalni evro. In imamo tudi tukaj v Sloveniji oziroma posod po svetu imamo zelo veliko inflacijo. Te 4 stvari moram najprej razumeti in če zdaj začnemo pri prvi, leta 1971. Kaj se je takrat zgodil? Se pravi, takrat je dejansko ameriški predsednik Nixon ukinil zlati standard. Okay? A mogoče veš, kaj pomeni zlati standard? Sicer si že večkrat omenil, kaj je zlati standard, ampak se mi zdi, da bo najboljši, da ti še enkrat povzameš vse skupaj in nam razložiš, kaj je pravzaprav zlati standard. Zlati standard so najprej uveljavili v Angliji leta 1819. Tega tudi jaz nisem vedel in sem zdaj pogledal, kaj sem se pripravljal za tole in je ful zanimivo. In dejansko so bili eni prvih, ki so to dejansko sprejeli in so dejansko se pravi, zlato so vezali na funt oziroma funt je bil vezan na zlato. To pomeni, to, kakor so imeli oni v zlatih rezervah vrednosti, toliko dejansko papirnatega denarja so lahko izdali. Se pravi, je bilo enako pokritje. In potem šele po tem letu, mislim, da so pa Američani pa okoli 1879 so pa Američani tudi prevzeli ta v bistvu zlati standard. In je potem pač na ta način se potem tudi dolar tako močno uveljavil v svetu. In dejansko v leta 1971 je pa ameriški predsednik Nixon ukinil zlati standard, takrat začasno. Zato, ker je bila takrat za potrebe vojn, so rabili večje količine denarja natisniti, da so lahko financirali vojne. No, ampak od leta 1971 naprej ni bilo več dejansko denar, ni bil več podprt z zlato. In zato imamo inflacijo sploh na svetu, ker dejansko se tiska več denarja vsako leto. To pomeni, če več denarja v obtoku, pomeni tudi, da je dejansko ta denar manj vreden. Andraž, torej omenil si, zdaj si med razlago omenil inflacijo. Če nam lahko malo poveš več o tem, kaj pravzaprav je inflacija? Inflacija je v bistvu zmanjšanje kupne moči. Ne? Se pravi, če imaš na banki 10 000 evrov,
številka bo skozi enaka, 10.000 evrov. Ampak koliko pa lahko s tem denarjem kupiš, to je pa pol drugo vprašanje. Ne? Se pravi, če imaš ti, recimo lahko bi šla pogledat, a si za to, da pogledava en graf, odprem gor en graf na televiziji, pa bomo skupaj pogledali, kaj sploh pomeni, koliko je dejansko v določenem časovnem obdobju, koliko je evro recimo zgubil kupne moči. Ok, se pravi zdaj, če pogledava, to sva na Statističnem uradu Republike Slovenije, in dejansko, če pogledava, kakšna je bila inflacija od leta 2022 do 2023, zdaj do v bistvu do 8. meseca, do avgusta lahko nazaj pogledava, če dava preračunaj, nama tukaj dejansko čist lepo izpiše. Ne? Dejansko piše, da od januarja 2022 do avgusta 2023 inflacija je znašala 16%. To pomeni, da v slabih dveh letih smo izgubili 16% kupne moči. Če pogledamo recimo za leto 2020, od takrat, ko se je začela korona, pa še tole preračunava, evo, se pravi od leta 2020 pa do zdaj, je pa v bistvu znašala inflacija 20%. Se pravi, to pomeni, da smo v treh letih izgubili 20% kupne moči. Kaj to pomeni? Dejansko, če greš ti v trgovino, ali pa kjerokoli drugo stvar kupiti, je dejansko 20% dražja. To pomeni, da tistih tvojih 10.000 evrov, ko sem na začetku omenil, ni več vredno 10.000 evrov, ampak je vredno 20% manj. In to pomeni, da dejansko lahko s tem istim denarjem kupiš dejansko manj surovin, kot si 3 leta nazaj. To dejansko pomeni inflacija, izgubila kupne moči, čist po kmečko, če rečem. Pa zdaj v bistvu pogledava, kaj inflacija dejansko pomeni skozi zgodovino, ker inflacija dejansko vpliva tudi na rast določenih surovin, recimo kot je zlato in pa srebro. In če zdaj recimo pogledava na grafu, tukaj imamo odprt zlato, to je v bistvu graf zlata. Spodaj imamo časovnico, tukaj imamo pa v bistvu vrednost v dolarjih na unčo. In dejansko, kar nam je tukaj zelo pomembno, je leto 1971. To zaznamuje tale zelena črta. In se pravi vidva, da prej v bistvu je zlato bolj kot ne ravna črta, se ne giba dosti. Odkar je pa, se pravi, ameriški predsednik, bivši ameriški predsednik Nixon, ukinil zlati standard, se pa dejansko vrednost zlata dviguje, raste. In dejansko, če pogledamo neko povprečje, zlato v celi zgodovini v bistvu je začelo rast, ravno zaradi ukinitve zlatega standarda, ker dejansko, če si predstavljaš, da je zlato, zlato in srebro vedno lovita vrednost natiskanega denarja. Se pravi, več kot je natiskanega denarja, više mora biti vrednost zlata in srebra, da ohranjata realno vrednost. Tok sem tukaj za intermeco, da se boš lažje predstavljala, kaj sploh to pomeni in kako to vpliva na naše življenje. Hvala za vse, kar se nam predstavil na grafu. Se mi zdi, da je to bolj še lažje razumeti. Zdaj me pa zanima, glede na to, kar vse si povedal, sem opazila, da je inflacija večja, kot pravijo na televiziji. In me zanima, kaj je zdaj res? Ampak kako si to ugotovila? Verjetno si videla, da bila kava 2,20 pa 2,19 evrov, zdaj pa evro pa pol, kako si to ugotovila? A si kaj opazila? Ker ti vem, da ful spremljaš cene, hodiš v trgovino. Res je. Daj malo povej, kje si to opazila? Največ sem opazila pri nakupu hrane in pa seveda, ker rada pijem kavo, tudi pri cenah kave v raznih gostilnah, restauracijah. Kava je šla pravzaprav iz 1 evra ali pa, dajmo reči, evro 20, tudi najdražja, pred leti je bila mogoče tudi evro 50, evro 70. Je še zdaj kava v bistvu do te meje, da pod 2 evra kave skor nikjer več ne vidim. In se pravi, če je šla kava vsaj za 1 evro gor, sem videla tudi pol prehrani, da je to tok višje. Ne? Se pravi, kakor si prej omenil, za 50 evrov je zdaj, sem v par izdelkov kupom, pa se mi zdi, da je to, da kar presežem 50 evrov, zelo hiter, kar zelo prehiter bi lahko rekla. To se reten mislila za belo kavo, ne? Ker ti vem, da si ful ljubiteljca bele kave. Tako, kava z mlekom, bela kava, to je za mene. Ok, ful dober. Bo zdaj pogledala direkt, kakšni so podatki na uradnih spletnih straneh, kakšna je inflacija, ampak tako, ko si rekla, dejansko so šle potrebščine v lih gor in moramo tudi drugače gledati na inflacijo. Pa če si zato bo zdaj pogledala, bom dogor na televizijo, pa bo pogledala, kakšni so sploh statistični podatki. Okay. Se pravi, tukaj sem najdel članek v bistvu iz decembra 2021, kakšna je bila v bistvu inflacija leta 2021,
in je bila 4,9-odstotna. Če gremo pogledati potem v bistvu na, za leto 2022, evo, vidimo tukaj, da je Slovenija leto 2022 zaključila z 10,3-odstotno inflacijo. Ok. Zdaj pa pogledamo, kakšni so pa statistični podatki še tukaj na uradu, statističnem uradu Republike Slovenije. Po bistvu vidimo tukaj le v tem delu, da je 6,2% letna stopnja rasti v tem letu za 2023. To pomeni, če združiva 4%, 6% pa 10%, smo dejansko na 20%, tako kot smo na začetku gledala. In dejansko to je uraden podatek, kakšna je stopnja rasti cen v Republiki Sloveniji. Zdaj, kako oni to računajo, se ne bi to spuščil, pač imajo svoj prav, gre pa pač mi pogledati, kaj dejansko vpliva največ na nas kot potrošnike in bo potem iz tukaj si vsak potegne svoj zaključek. In zdaj, če pogledava tukaj na uradno spletno stran Arsota, lahko zaslediva, da dejansko imava podatek, zakaj največ ljudje v Sloveniji zapravimo svoj denar. Okay. Se pravi, od leta 2020 pa do 2018 imamo podatke, žal novejših nisem najdel, ampak dejansko iz te tabele se vidi, da največ denarja v odstotkih porabimo za hrano in pijačo, potem največ denarja porabimo za stanovanje, vodo, elektriko in ogrevanje in pa na tretjem mestu je tudi prevoz. Za prevoz porabimo nekje 20% svojih prihodkov. Tako da dejansko te tri stvari najbolj vplivajo na nas kot potrošnika. In če se te tri stvari podražijo, dejansko to najbolj vpliva na nas. In dejansko zdaj pa poglejva, koliko so se pa te tri stvari podražile v zadnjem času. Ok. Evo, tole je podatek iz leta 2022. Se pravi, leto 2022, novejših nimam, to je iz Statističnega urada Republike Slovenije podatek, se pravi, največ se v zadnjem času, se pravi v letu 2022, podražilo kurilno olje za 43%, plin se je podražil za 59% v tistem letu in pa daljinsko ogrevanje za 43%. Se pravi, ker smo prej ugotovili, da dejansko veliko denarja namenimo za ogrevanje in pa stroške stanovanja, je to zelo pomemben podatek. Potem, če pogledamo, tudi prehrana se je zelo podražila, maščoba in pa olje za 25%, olje se je podražilo za 50% v letu 2021, kruh in pa žita pa okoli 20%. In to samo v enem letu. Ok? Toliko samo, da vidimo zdaj še drug spektr, kaj vse je dejansko vpliva na nas kot potrošnika in kakšna je pač dejansko podražitev cen. Če pa pogledava zdaj v bistvu, koliko so pa plače zrasle v tem obdobju, se pravi, v novembru 2016 so zrasle za 0,1%. V februarju 2017 za 1,7%. V aprilu 2017 za 0,5%. In v 2018 in 2020 za 0,2%. Tako da dejansko tukaj vidimo, da je en tak velik razkorak med tem, koliko se držijo potrebščine in pa stvari, ki jih mi kupujemo in koliko grejo plače gor. In dejansko tukaj se ustvarja vedno večji razkorak med tistim, kar si lahko privoščiš in pa med tistim, kar si pač ne moreš. In tukaj je to zelo pomembno poudariti, ker ljudje se premalo zavedamo, opazimo, ja, sploh zdaj, ker je šla, v bistvu, ker so šle cene vseh stvari, ki so jih zdaj omenila, toliko višji, ampak dejansko se pa premalo zavedamo, kaj to vpliva na naše življenje. In zato tudi zdaj stanovanja, recimo, v Sloveniji si težko kdo privošči. Ker je v bistvu vedno večji razkorak med tem, med našo plačo in pa dejansko med vrednostjo nekega stanovanja. Ker so stanovanja, cene stanovanj so zdaj v bistvu vedno višje in so veliko bolj zrastle, kot pa v bistvu naše plače. In to ne gre sorazmerno. Ne? Tako. Hvala še enkrat za tole prezentacijo. Tako si lažje predstavljamo vsi zdaj razliko med dvigom plač in pa dvigom cen, naprimer v trgovini. Kaj bi nam pa lahko več povedal o digitalnem evru, ki prehaja? Dejansko bom imel pa lahko, ta digitalni evro bom imel lahko tudi dejansko rok trajanja.
To pomeni, da ne, to plačo, ki si je dobil 1. januarja 2023, tako da bi rekel, ja, rok trajanja tega denarja je, ne vem, 5 let ali pa 10 let. Če v tem roku ne boš porabil denarja, pač ga ni več.